Katere so tri sestavine vzgoje za svetost? Don Bosco je nesporni specialist na tem področju. Medtem ko nekateri svetniki prejmejo naslov učitelja cerkve, je papež Janez Pavel II. Leta 1988 podelil temu prijatelju vseh mladih, ki so ustvarjeni za svetost, povsem edinstven naslov: Oče in učitelj mladine. Razum, italijansko ragione, je prva sestavina, pravi Don Bosco. In ravno on je od Jezusa prejel najboljšo učiteljico, s katero je celo življenje premišljeval skozi skrivnosti rožnega venca o pravi življenjski modrosti. Edino razumno je, da nadaljujemo to meditacijo, latinsko premišljevanje z Marijo. Vera je ustaljen prevod Don Boscove druge sestavine, italijansko religione, ki ima latinske korenine in pomeni vezati. Kako ob tem ne bi pomislili na Don Boscovo priljubljeno vzgojno sredstvo, pogosta spoved, po kateri je odvezal svoje mlade od vezi greha ter vpliva demonov in jih zopet zvezal z njihovim odrešenikom, ki je pri prvi sveti maši rekel: Ostanite v meni. Don Boscova tretja sestavina je amorevolezza. Prevedemo jo kot ljubeznivost, dobesedno pa pomeni želeti ljubezen. Ravno to je bila njegova največja želja za mlade, da bi bili srečni zdaj na zemlji in v večnosti. Ljubezen pa edina osrečuje. Po apostolu Janezu vemo, da je Bog ljubezen, ki je meso postala, začenši z velikim četrtkom. Tako nas Don Bosco v recept za svetost pripelje pred evharistično mizo, kajti s pogostim obhajilom je možno izpolniti Jezusovo zapoved vseh zapovedi: Ljubite se, kakor sem vas jaz ljubil.